Ko je pust, takrat smo v Korentiji. Danes, ko odpiramo športno-rekreacijsko pot skupaj z Lasom in z partnerji, sedaj, ko smo torej slavnostno prerezali in blagoslovili kolesarnico in vse kolesarje, ki bodo kadarkoli tu kolesarili, seveda sem se tudi jaz opravil v opremo kolesarsko in sedaj gremo en kratek krok na tej kolesarski poti narediti. Skratka, vsem, ki bodo kolesarili ali se sprehajali po naši poti, želim seveda varno in srečno. Dobrodošli na našem destelniku.